Vabljeni nazaj. Nadaljujemo z okroglo mizo o medijih. Moderiral bo naš Božidar Kolar, ki bo povedal še kaj več. Še nekaj opozoril oziroma informacij. Kot vidite, se nahajamo v prostoru, ki smo ga opremili z razstavnimi artefakti iz našega delovanja v preteklosti. Tam, kjer vidite večji kupček glasil ali pa letakov, si lahko vzamete eno ali dve ali več. Tam na mizi pri vhodu lahko že zdaj vse do večera donirate 5 evrov in si priskrbite vstopnico za večerne koncerte. Hkrati sprejemamo tudi donacije za žrtve potresa v Nepalu, ki bodo šle direktno preko prijateljice, ki je v Nepalu v roke ljudi, ki jih potrebujejo. Mislim, da je to, zdaj pa nadaljujemo. Hvala. Dobar dan, pozdravljeni tudi iz moje strani, pozdravljeni na okrogli mizi o medijih z naslovom, ali so mediji lahko nosilci družbenih procesov ali zgolj propagandna mašinerija. Z mano so trije novinarji, na moje desni je Boris Vasov iz spletnega portala RTV Slovenija. Živo. Na levi je Vasi Jager iz Večera in pač na skrajni levi Kristina Božič iz Dnevnika. Zdravo tudi vama. Mediji so v bistvu neko orodje. Gre za orodje informiranja. Orodje, ki ga lahko uporabljamo na več različnih načinov. Del tega orodja so seveda novinarji. In novinarji se vsakodnevno spopadajo z nekimi določenimi težavami, kako čim bolj relevantno neke novice umestiti v dogajanje, podati neko vsebino. To se lahko dogaja tako na področju zunanje kot notranje politike. Tu imamo v bistvu malo raznovrstno družbo. Začel kar s tabo, Boris, ti si bil nekaj časa nazaj v Gazi. Ko beremo tvoje članke, tvoje poročanja iz Gaze, ko beremo tvoje mnenje o Gazi, je to načeloma različno od marsikaterega drugega mnenja. In zanima me, kako gledaš pač to svoje delo? A si objektivno novinar, a nisi objektivno novinar? Kaj v bistvu pomeni tvoje delo in kako so te informacije, ki jih ti pošiljaš v slovensko družbo, v bistvu relevantne za publiko pri nas? Mislim, objektivno nisem nač mnogo nam povedal, vsem čem povedal, da ni objektivnosti. Skušam biti pa korekten, no, jaz bi zamenil pač izraz objektivnost korektnosti. Relevantno upam, da je, zdaj ne, mogoče bi bil lahko malo bolj precizen. Mislim, ne vem točno, kaj zdaj, kako naj ti razložim. Ne vem, na neko mislim, točko... Ti recimo da, zastopaš zelo tak konkretno neko ideološko stališče. Zastopaš stališče, da so Palestinci izkoriščeni, da so Palestinci, da je njihov boj legitimen in zastopaš stališče tega legitimnega boja. Zdaj, nek kodeks novinarske objektivnosti bi verjetno od tebe zahteval, da se ne postaviš na to stran, da ne recimo sočustvuješ oziroma si postavljen na stran Palestincev v tem konkretnem konfliktu. Ja, jaz bi, mislim, o tem sem nekaj razmišljal, no, in jaz ne bi rekel, da sem se postavil na stran Palestincev, sem se pa postavil na to stran, na kateri so tudi Palestinci, v tem konkretnem primeru. So pa seveda Palestinci, ki so tudi na drugi strani, in zato ne bi, razumeš, ne bi to stvar nacionaliziral. Kjera pa je ta stran, na kateri so Palestinci, ne? Stran, tisto, na kateri si ti? Mislim, pač to je stran, razumeš, stran zatiranih, stran boja za neko pravičnost, za boj proti opresiji, zatiranju in tako naprej, ne, boj za pravice. Ta obstaja seveda tudi na izraelski strani, ne, ampak v danih razmerah je pač na neki točki se odločiš, katere stvari boš izpostavil, ne, in blizu zato ni te objektivnosti, vse je subjektivno, ne. Mislim, kaj boš ti izpostavil kot relevantno informacijo, že to je neka subjektivnost, ne. Znotraj tega je pa treba biti maksimalno korektan, ne. Tako da, ja. Ok, hvala. Kristina, ti si se nedavno vrnila iz hrvaškega Ivanca, iz mesta, kjer so delavci v bistvu prevzeli neko dosti pomembno podjetje za tisto lokalno skupnost. Tvoja ideološka pozicija oziroma tvoja neka zainteresirana pozicija novinarja je tudi tu dosti razvidna, je pač na strani delavcev. Kako ti vidiš pač vrednost teh informacij, ki jih prinašaš potem v naš prostor?
No, in meni se zdi, mislim, pomembno se mi zdi iskati zgodbe, ki se jih mogoče ne pozna toliko, ne, ali pa niso toliko slišane. Zdaj, z Mojco Zabukovec so se tudi pogovarjale za namene pač razmišljanja o novinarstvu, pa tudi z Borisom, mislim, da enkrat prej. In takrat smo se, mislim, tako, moje stališče je to, ne, da novinari tja, kamor moramo iti, pa zgodbe, ki jih moramo povedati, so zgodbe tistih ljudi, ki nimajo možnosti razpisati tiskovne konference, pa poslati ven obvestila za javnost. Ne. Ker ali je to izraelska država, ali je to ministrstvo za gospodarstvo, mislim, tam so ljudje, ki so zaposleni za to, da se ukvarjajo z PR-om, ne. Da ti ponudijo, ne vem, lepo pripravljeno mizo, čokoladke. skratka, tako, so ljudje, ki se ukvarjajo s tem, so odplačani za to, ker trenirajo za to. Ne. Zdaj, relevantnost boja ljudi, ki poskušajo nekako ohraniti svoje okolje, tako da lahko v njem živijo, da je zdravo, da lahko oni sami zaslužijo za to, da preživijo, da so ustvarjajo to okolje. Jaz mislim, da je to ja, absolutno relevantno v tem času. Ne. Mislim, je pa, kar je meni bilo grozljivo, jaz sem začela s tem, da sem me zanimala Afrika, ne, in potem v zadnjem času, nekaj let, ugotavljam, da se ukvarjam bolj ali manj sam z Evropo, pa še bolj konkretno samo z Slovenijo, ne, ker so v bistvu boji, ki se mi zdi, da so tukaj se zdaj toliko zaostrili in potekajo, toliko bolj pomembni. Ne. Mislim, ker enostavno zgleda, ne vem, imam občutek, da tudi mogoče obveščenost med nami, ne, konc koncev o družbi, v kateri živimo, ni taka, kot bi morala biti, da se zares zavedaš, v kakšni družbi živiš, ko mene zmedajo, ne, mislim, spolj ne vem, a prav prebiram sporočila, kako gre vse super, pa kako je gospodarska rast, pa to, a se ljudem res zdi, da je tako zelo fajn, ali ne, ne, in potem, ko se v glavnem pogovarjajo z ljudmi, ugotoviš, da nimajo tega, ne, in da so popolnoma že odklonilni, cinični do nekih uradnih stališč ali pa PR-ja, ki pride ven, ne, celo bolj kot ti. Kar se potiče relevantnosti, jaz bi sem še to rekla, ne, da se mi zdi, ne vem, kljub temu, da se veliko člankov tudi prevaja ali kakorkoli, da so edicije prevajanih člankov, ne, jaz mislim, da je pomembno ohraniti to, da gre slovenski novinar nekam pa zna pogledati konc koncev skozi, ne vem, izkušnjo Slovenije, ne, tudi Palestina, ne vem, slovenska izkušnja je za njih pomembna, kako smo se mi osamosvojili, kako smo nekak najdel možnost do lastne države. In se mi zdi, lažje prevedeš tiste zgodbe tam, brali so tukaj, ne. Zdaj, lahko si na strani Grčije, zagovarjaš odpis dolga, ampak če prevajaš v glavnem članke iz nemškega tiska, se meni pač postavlja vprašanje, kaj natančno razumeš, ne, v svetu. Tako da tukaj se meni zdi tako, no, ja, se tega se lahko še pol kasneje dotaknem, ampak se mi zdi, da je relevantno s to tudi, da grejo slovenski novinari pač nekam, da se vlaga v to, da se dela reportaže, da se pošilja ljudi nekam, mogoče tudi ne samo za dva dni, ampak za dalj časa, da razume tisti prostor bolj poglobljeno. Zdaj, omenil si, da ste novinari tam zato, da poročate o zgodbah tistih ljudi, ki ne morejo sklicati tiskovne konference, ampak večina novinarjev, v bistvu posod tudi v našem prostoru, je pa še vedno novinarjev, ki počne ravno to, ki pač hodi ravno na tiskovne konference, ki dobiva ravno neke parcialne informacije od uradnih PR-ovcev in tako dalje. Mislim, a gre za enako novinarsko delo, če pač delaš recimo zgodbe iz visoke politike ali pa če delaš zgodbe iz ulice? Jaz mislim, da to se sploh ne bi smel ločiti, ne, na nek način. Mislim, ne vem, meni je grozen, ko vidim, da je članek bolj ali manj povzet STA, pa greš pogledat uradno stran ministrstva, pa ugotoviš, da je pač članek tam bolj ali manj povzet PR strani ministrstva. Ne. In ti ne dajo, ne, mislim, nobenega konteksta, ne razumeš, ne povejo, ne vem, zmanjšalo se nekaj ali pa smo bolj super v nekem področju. Ne zveš pa, kaj je bilo prej, kaj je vplival na to, kako. Ne. In meni se zdi, mislim, tak podatek je dobrodošel, ampak nujno potrebuje po moje nek odzven, odsev znotraj družbe. Skratka, ne, če govorimo o zmanjšanju brezposelnosti, nekoga, ki je dobil službo, kako se je zaposlil, ali pa nekoga, ki je še vedno brez službe. Tako da se mi zdi, da to vedno zmanjka. Zdaj, zakaj zmanjka? Zaradi tega, ker ja, ne, se novinarje
ima v pisarnah, zato da lahko prepišajo ali pač sami producijo. Mislim tako, ampak klej bo pol vprašanje boja, po moje novinarja, vsadega posameznika, da si proba izboriti ta prostor, da naredi nek članek drugač, bolj poglobljeno. Ampak jaz mislim, da sem PR-ja se ne bi smelo objavljati ali pa pač zraven napisati, da gre za, ne vem, ne, neoglasno, ampak kako se tem reče, tiskovno sporočilo, ne vem, ministrstva in tako, ne. Nujno bi bil potreben nek komentar nekoga. Saj, mislim, tudi za me kot bralko, ko pol poskušam to razumeti. Pa doskrat ne razumem. Ampak tudi recimo informacije, ki jih novinarje večkrat dobijo o tem, kaj se recimo dogaja v, v neki visoke sferi politike, so v bistvu večkrat podatki, ki jih uspejo dobiti od nekih tiskovnih predstavnikov političnih strank oziroma politikov in so podatki, ki na neki ravni lahko koristijo tisti stranki, ki je pač te podatke dala ven. Mislim, kar hočem reči, je pač zelo selekcionirane, zelo distorzirane informacije dobivamo iz neke sfere visoke politike. Kakšna recimo možnost novinarja za delovanje tam? Ne vem, kaj so resnitske dost med visoko. Ali pa mogoče to za vas je vprašanje. Ti se ukvarjaš v bistvu z bolj preiskovalnim novinarstvom, več preiskovalnih člankov si objavil. V bistvu to me vedno zanimalo. Na kak način v bistvu dobiš informacije, da potem lahko napišeš članek, na podlagi katerega proti nekomu sprožijo tožbo? Proti nekemu vidnemu slovenskemu gospodarstveniku ali politiku? Največkrat sem jaz tisti, proti katerem je sprožena tožba. Ravno zdaj imam, sta v teku dve tožbe proti meni, ena za 25 000 evrov, ena za 19. Mislim, odkot dobim informacije, to je en ključnih problemov slovenskega novinarstva, je ravno to, da mediji delujemo kot del te iste ideološke mašinerije, kot v bistvu politični aparat. Ne. Ni neke hude distinkcije med tem. In enako kot politika, tudi mediji nismo sposobni usmisliti neke alternative. Ne. Mi sploh v bistvu ne vemo, kaj ponuditi našim bralcem, sploh ne razumemo te nove družbe, ki je že nastopila. Ne. In v bistvu kot papagaji ponavljamo ta ideološka sporočila svojih gospodarjev. Zdaj, mislim, jaz pljuvam po svojem poklicu in absolutno ta kritika vsa leti tudi na mene. Ne. Je kar nekaj posameznikov, ne, Boris in Kristina, absolutno med njima, tudi jaz, ne, dajmo se prišteti sem, ki poskušamo preseči ta okvir, ampak je hudičevo težko ravno zaradi te dogme objektivnosti. Ne. To je največji natek našega sistema, je ta objektivnost, ki nas ravno dela služabnike te ideologije. Kaj pomeni objektivnost v tem kontekstu? Pomeni samo spoštljivost do točno te ideologije. Ne. Da ti ne upaš reči, da je nekaj slabo, ne upaš reči, da je nekaj sranje, čeprav je sranje, ne. Ker moraš biti objektivn in se to ne spodobi. In problem je ravno to, da seveda zakonodajni okvir je pa tisti, ki te pa tlači v to objektivnost. Ne? In zato pravim, da potem, ko ti nisi objektivn, jaz si želim, da bi si lahko privoščil subjektivnost, ampak si je ne morem. Ne? Ker ko izstopim iz tega ideološkega okvirja, ko ga hočem preseči, ko hočem biti kritičen, ponuditi neko alternativo, jih dobim po buči za temi tožbami. Ne? Imam počasi poln kufer tega in jaz pri meni se tekom novinske karijere so se mi nakupičili občutki, ko včasih najrajši kričal toliko, ne, povedal ljudem, kaj se dogaja, pa ne moreš, ker veš, da jih boš dobil nazaj po glavi. In jaz zdaj v bistvu razmišljam, ravno to, ne, so taki prebliski nekega novega novinarstva, ki ga krvavo potrebujemo v teh časih in to je aktivistično novinarstvo. Ne. Mi moramo reči, stranstvo, to nesrečno objektivnost, ki je v bistvu itak totalna laž in ki pravim, nas dela služabnike neke ideologije in čas je za novinarja aktivista. Ne. Za novinarja, jaz mislim, da je novinarjev dolžnost v teh časih, da za nekim svojim moralnim čutom in za svojim znanjem prepozna, loči dobro in zlo in svoje bralce opozori na to, kar je zlo, ne, in kakšne so njegove posledice. In dolžnost novinarja v teh časih je, da če je nekaj sranje, reče, to je sranje. Ne, ne pa, da potem išče neke odzive, pa neki skuša uravnotežiti in ne vem kaj. Ne. In pravim, je pa cel sistem naštiman v tem, tako, da je strašno težko izstopiti iz njega. Ne. Rabiš ogromno resursov, rabiš ogromno časa,
kapitala, da se lahko greš ti neko solo igro, neko aktivistično novinarstvo, ki ga v tem te trenutku absolutno potrebujemo. Ne? Tako da se pravim, jaz sem na momente zelo, zelo frustriran za tem poklicem, vidim veliko svetlih točk, ampak daleč od tega, da bi bili mi tam, kjer v tem trenutku moramo biti. No? Božo, ja. Sam to bi dodal, ko sem se spomnil. Ko si omenil objektivnost, ne? Vsakič, ko slišam objektivnost v novinarstvu, pomislim na zastavo slovenske države pred vhodom v RTV. A veš, mislim, o kakšne objektivnosti mi govorimo. A razumeš, koga ti zastopaš, ne? Zdaj sam pogled recimo poročanje katerega kol slovenskega medija načeloma, ne? Predvsem RTV pa to večjih, o recimo incidentih v Piranskem zalivu. Mislim, koliko je bilo to poročanje nepristransko? Vsa ta poročanja so a priori zastopala stališče slovenske strani. Pred kakšnim kol pojasnilom, predem se je razčistil, kdo je kaj naredil, ne, se je v podstonu vedno čutil, da te Hrvati spet delajo neke pizdarije. Ne. In vedno vidim to zastavo in pač puno, ne, mislim, ali pa zastavo Evropske unije. To, jaz mislim, da te stvari nimajo kaj iskati pred medijem. Ne. Medij ne sme biti zvest, razumeš, takim entitetam. Ne. Pa recimo tvoja izkušnja na RTV-u, si imel kdaj probleme za svojim poročanjem? Mislim, da bi kdaj opozorilo, da bi kdaj, ne vem, napotke, da nečesa ne smeš delati ali pa moraš narediti nekaj, kar načeloma nisi želel? Dobil sem retroaktivno pripombe, zakaj si to tako napisal. Ampak ne vem, sem skušal v vsakem primeru zastopati, pač mislim, nekako argumentirati in ustrajati na tem stališču. Mislim, nič hujšega ni bilo, ne? Bile so neke opaske pa nekaj nestrinjenja, ampak ni bilo nekih večjih primerov, ne? To moram reči. Pa to bi še rad povedal, vse to, kar je Vasja povedal, ne? Aktivistično novinarstvo, ne? To mogoče zveni malo umazano, ne? Ampak v bistvu prevodu pa to pomeni, da si morajo mediji upati sami postavljati agendo. Sam medij mora prepoznati, kaj bo porinil javnost, katera informacija je relevantna in z katere perspektive jo bo skušal interpretirati. Ne. Vidimo pa, da v bistvu na vsajnem področju znanja politike, mislim, pač odpreš Reuters in pogledaš, kaj Reuters piše. Ne. In to je to. In to je domet. Boris, problem je, ker riba pri glavi smrdi. Ne. Mi imamo urednike, ki so dosti krat uradniki. Ne. Razumeš, ki zasledujejo to uradno agendo in kot pravim, sploh ne razumejo neke alternative in ne razmišljajo izven tega. Ne? In problem, mediji v tem trenutku imajo povsem isti problem, kot ga ima politični sistem v Sloveniji in to je pravim, da ne razumemo družbene realnosti. Ne? In zdaj se dogaja paradoksalna situacija v Sloveniji, ko so občinstva oziroma volivci pametnejši od svojih medijev in svojih predstavnikov. Ne? Oni so pa toliko arrogantni, da tega ne priznajo. Se pravi, mediji smo v situaciji, kot so nas na FDV učili, ne, da smo agenda setteri, da ljudem postavljamo agendo. Ne, ampak v bistvu smo v situaciji, ko je mogli mediji nam agendo postavljati. Ne. Ljudje so naveličeni, ne vem, Janše, Patrije, tako se je rekel, Hrvaška, Slovenija, teh zadev, ne, ker ljudje vedo, kaj so resnični problemi, kaj je nova realnost. Ne. Ljudje že živimo v postindustrijski družbi, naše elite, medijske, kapitalske, politične, so pa v industrijski družbi in razmišljajo v teh okvirih. Ne? In naši uredniki so industrijski uredniki, ne? Ki ne znajo iz tega okvira izstopiti. In to je problem. In mi smo toliko arogantni, da ne znamo, da nočemo priznati, ej, nijamo pojma, ljudje, povejte nam, kaj ne raziščemo, kaj ne poročamo, kaj vas zanima. Ne? Popolnoma neinteraktivni smo, nemogoče je vpliv občinstva na mediji, ne? Obnašamo se res, kot da smo najbolj pametni, samo zadosti, ne? Kot da občinstvo rabi nas, ne mi občinstva. Ne? Kot da so oni tam zaradi nas, ne mi zaradi njih. In to je ključni problem, ta aroganca medijev, zaradi katere se nič ne spremeni, in to aroganca jaz opažam pri naših urednikih. Ne? In problem slovenskih medijev in slovenske politike je, da je sistem načrtno v dosti primerih skoncentriralo najbolj butaste pa najbolj vodljive ljudi na položajih. Ne? In to je to. Ne? In tak človek seveda ne bo iskal neke vizije, ki bi ogrozila to ideologijo, ki ga je postavila na ta položaj. Ne? In zdaj smo tam, kjer smo. Ne? Mislim, se ta aroganca, ki jo omenjaš, jaz bi sicer pozdravil aroganca, ne? Medijo. Sam bi mogla biti usmerjena v centri moči. Ne? Tako, ja. Napravim njim bi mogli biti mediji arogantni. Ne? S tem pa, ko mediji pač glumijo to neutralnost, se pa jasno postavljajo vedno na pozicijo centra moči. Ne? Ja. In mene je zmotilo, na primer, lani, in to smo imeli tudi debato znotraj društva novinarjev, ker jaz sem bil prepričan, da nagrado za izjemne novinarske dosežke bi si lani zaslužila Erik Valenčič ali pa Siniša Gačić, ne? Pa niti nominirana nista bila.
niti nominirana nista bila. MMC je dobil nagrado za 100 let, za 100 let prve svetovne vojne. Mislim, vsaka čast, super projekt, ampak 100 let nazaj, ne? Leto pred tem je dobil novinarsko nagrado, je dobila Eugenija Carl za prispevek o izvoru zelenjave na tržnici, ne? V Ljubljani. Mislim, v času, ko se Slovenija ruši, ko ta jez, ki zadržuje neko vulgarnost in neko sovraštvo, ki preplavlja to družbo, ki ta jez popušča, naš ceh nagrajuje, ne vem, 100 let prve svetovne vojne, sem spoštovanje od teh, ker je dober projekt, ampak ne, kaže na to, kje je domet tega ceha, česa smo sposobni. Ne. Jaz bi šel malo korak nazaj, vidim vas, da v bistvu verjetno malo drugačno izkušnjo, oziroma Boris imaš malo drugačno izkušnjo, tako od Kristine, kot od vas je, ker ti delaš na državni televiziji, oziroma na državnem mediju. Javno. Vidva delata na zasebnih, mislim, na medijih, ki so v lasti zasebnikov. Zdaj, kmalo bojo vse tri največje časnike si lastili zelo očitno pač tajkuni. Kak to vpliva na samo produkcijo vsebine v mediju? Ima to kak vpliv? Ima na tebe osebno vpliv to, da vas je zdaj kupil v bistvu nekdo, proti kateremu si pač nekaj let nazaj pisal pač dosti dobre članke? Mislim, ta nekdo je zdaj v procesu v preiskavi tožilstva zaradi teh člankov, ne? Moj lastnik. Tako. zaradi teh mojih člankov in ampak v bistvu on je toliko pameten, da ne izvaja nobenih pritiskov name. Ker prvič ve, da je to za njega kontraproduktivno, ker bi jaz potem verjetno nek vikend krik zagnal. Drugič pa tudi ve, da to moje poročanje, ti moji poskusi, da jaz presežem ta okvir, so z njegove pozicije zelo smešni. Ne? Ga v bistvu vsak ne ogrožajo, dajo pa temu njegovemu mediju večeru, v tem primeru dajo videz neke legitimnosti in pluralnosti. Ne? Če se nekaj trudimo, vse imamo neko raziskovalno novinarstvo, ne? In v bistvu ti moji napori samo njegov denarnico debelijo, ne? Se pravi, zakaj bi potem on mene karkoli tu omejeval, ker se v bistvu oni skažejo tu kot strpen, toleranten, pluralen, ne vem kak, razsvetljen lastnik, ne? In je to. Se pravi, z moje strani zaenkrat absolutno nobenih težav. Ne? Mislim... Razen tistih dveh točk, ki mislim, ne, težava je pač to, mislim, le iznotraj tega okvira, v katerem delujem, ni težav, ne? Moja ključna težava je, da bi pa jaz rad presegel ta okvir, oziroma razbil ta okvir, kar je pa v Sloveniji trenutno nemogoče. Ne? In to je pač ta moja osebna dilema. Znotraj tega okvira, v katerem sem jaz neka korporativna prostitutka, sem jaz za to lepo plačam in živim neko udobno življenje in ni nobeno, deluje ta simbioza zaenkrat in me je sram, da deluje. Imaš ti kakaj izkušnje, Kristina? Ne, jaz to resnici ne. Jaz sem sicer precej zunanja, kar se tiče dnevnika, tudi... Bolj ali manj izključno sodelujem z Objektivom, to prilogo, ki pride ven ob sobotah. Tako da, ne, razen kakšnih, mislim, tako zanimivosti pač znotraj uredništva, ampak to zagotovo obstaja vse posod. V resnici bolj zvem iz drugih medijev, kaj se dogaja v naši pač, časopisni hiši, kar je lahko samo po sebi problem. Ne? Ampak tako pač je, kar se tiče te razpršenosti novinarstva. Jaz bom sama šla nazaj, to, kar so govorili. Jaz v resnici pa mogoče najbolj izpadem kot taka, ampak jaz v resnici sem kol ne bi kot aktivistko, ne? Sem tako podpisala pod to. Ker tudi, ne vem, če je govora, ok, protesti, kje si, kako si, ne? Mislim, seveda nisi na strani policajev, pa ne greš tja, ampak jaz sem vedno težavo stopati zraven. Mislim, nisem počutila del nečesa, ne? Vedno si nekje malo zuni, nisi prijatelj od nikoga, mislim, to tako upaš, da vsi razumejo to. Ne? Zdaj, kar se tiče pa tega, da zastopaš stališče, ali pa da časopisna hiša zastopa stališče, je pa men, mislim, tako zanimiv gledati, ne? Kar zdaj dela Guardian, recimo glede tega divestment v Fossil Fuels, kar je že prej delo, ne vem, Le Monde Diplomatique, ko so pač se postavili proti Lizbonski pogodbi, ne? In ja, tega pri nas nimamo, oziroma imamo neke interpretacije tega pri Mladini, ko so proti privatizaciji, ampak tam jaz tudi ne vem točno, kaj vse, ne? Recimo zanimiva je bila njihova akcija mogoče za ukinitev vojske, ne? Ko je imela
manj nekega kakorkoli političnega zaledja strani kogarkoli. Tako da se mi zdi, da so neki pozitivni primeri tudi zuni, ki jih lahko mogoče tudi mi, če predsednimo, ne vem, ne, poskušamo uvesti. Jaz ne vem, kako se to da, ampak meni so to stvari, ki so mi všeč. Mislim, se ne vidim nič narobe. Pri temu je pa tako, da jaz recimo sem očarana nad vašo prilogo in se mi zdi, da je ena najboljših od večera v soboto, zadnji parkrat. Mislim, tako, ja, in se mi zdi, da, mislim, tako, da je več nekih teh realnih zgodb v večeru, ki ga jaz potem v soboto kupim, pa ne čez, mislim, teden, ne to kredno, kukar kdaj v teh bolj ljubljansko-centriranih časopisih, ne, da je več stika nekak z realnostjo med ljudmi. In hkrati, ja, mislim, bilo dobrodošlo dobiti več nekega feedbacka strani bralcev, sodelovanja, ampak zato tudi obstajajo že neki modeli. Ne. Jaz mislim, da je sem stvar tega pol, da se nekako organizira pač to drugače, da se, ne vem, bralce vidi tudi kot so ustvarjalce, čist glede vsebin problemov, ne, ki jih se, s katerimi se soočajo v vsakodnevnem življenju. Tako da, jaz se zelo podpišem pod to, ja, da novinarstvo je poklic, ki je najbolj, mislim, tako izredno pomemben v tem trenutku, da se razume družbo, v kateri živimo. In jaz sem še vedno pripravljena podpisati, da je novinarstvo najboljši poklic, kar jih je na svetu. Ne? Tako da, tako no. Glede na to, da, pač, da ti delaš pri javnem mediju, a se to čuti, mislim, veš ti, da delaš za javni medij, ali so zadeve načeloma dosti enake kot v medijih, ki pač imajo zasebne lastnike? Ja, jaz nijem izkušen z zasebnimi lastniki, ker sem prej delal na Radio Študent, ki nima lastnika. Mislim, ima lastnika, ampak kot da ga nima. Ne. Tako da, ampak čuti se pač to, da je neka odprtost. Ne. Jaz, kot govorim s kolegi, mislim, na MMC sigurno obstaja neka odprtost pa pripravljenost na drugačen nek pogled. Ne. Jaz pogrešam predvsem, mislim, to sistemsko, ne, sistemsko moglo biti to nekako grajeno. Ne. Jaz, ne vem, na splošno pri novinarjih, dobro, jaz mislim, da je največji sovražnik novinarstva je neka inercija, ne, da delaš stvari brez refleksije. Ne. Ne moram ti zdaj povedati, mislim, se pravim, nijem izkušen z zasebnimi lastniki, ne. Tako da teh pritiskov jaz ne čutam, je pa problem, se mi zdi, da se, mislim, tudi pri nas, no, se vzame premalo časa za razumevanje določenih procesov. Zdaj, ne vem, jaz sem prišel na MMC leta 2012, tako da ne vem, kako je bilo, ko se je zgodil 15. oktober, ne, leta 2012 in se je šotoril pred borzo. Ne vem, kako je interno takrat potekalo to na MMC-ju, ampak nasplošno sem jaz pri slovenskih medijih zaznal ful premal pripravljenosti sploh za razumevanje tega procesa. Ne. Koliko časa boš ti kot novinar uložil, da boš razumel sploh, kaj se tam dogaja. Ne. Ljudje so se vedno, mislim, novinari so se zadovoljili z vprašanjem, pa kaj vi hočete in to je to. Ne. Aha, če ne znate v petih točkah povedati, kaj hočete, pač niste relevantni. Ne. In iščeš konflikte s policijo in tako naprej. In to je tvoj domet kot novinar. Tako da, absolutno se je treba vzeti čas, ne. Ampak dobro, sej, pridemo pol v naslednji del debate, verjamem, da boš tudi tem sprašval. Ne. To je pa pol direktna navezava na zasebne lastnike. Ne. Čas pa stane pač. Ne. In zdaj, če ti hočeš vzeti si čas za razumevanje nekega družbenega procesa, ne. Pač, fakt, to pomeni, da moraš brati knjige, da moraš govoriti, da moraš potovati. In pač, daj boš to naredil, če moraš prepisovati novice od STA. Se ravno to bi recimo vprašal, kako možnost ima novinar v Sloveniji, da pač je lahko dober novinar, da novinar, ki pač potuje, novinar, ki bere, novinar, ki si vzame čas, da pač ne kuca enega članka na dan, ampak da si lahko vzame nekaj časa, da pregleda dokumente, da lahko nekam gre, da lahko pač poroča od nekaj. Mislim, a moramo imeti za to nek kapitalsko močen medij, ali je dovolj, da imamo nek medij, ki je pač zadovoljil za, oziroma ki se pač lahko sam sebe živi, ampak ima pa ali lastniško strukturo drugačno, oziroma ali neke demokratične vzvode, po katerih deluje, zato da ostaja v stiku z družbo. Mislim, cash sigurno obstaja. Denar sigurno obstaja za te stvari, ampak zakaj ga mediji namenjajo? Ne? A veš, namenjajo ga za razne priloge, za razne podportale in tako naprej, ki jaz mislim, redko vidim kakšno neko vrednost v temu. Ne? Redko. In, ampak pač treba se pa postaviti na neko pozicijo, jasno pozicijo. Ne? Pač tok pa tok denarja bomo zdaj namenili za to pa to zgodbo. To je pa vedno problem, ne? Ker ti s tem denarjem lahko narediš velik, ne? Lahko velik novic napišeš. A veš?
Mislim, verjamem, da tudi ti veš, ne, v kjeri smeri zdaj ciljem, ne, ampak to je pač to, ne. A veš, mislim, medij, mislim, uredništvo se mora postaviti na neko pozicijo. Jaz popažem, da se uredništvo ne postavlja na pozicijo, ampak pač pusti, da jih nese s tokom. Ne. Pa se uredništvo recimo kdaj postavlja na pozicije tega, pač moramo racionalizirati proces dela, moramo pač zmanjšati stroške dela, zato bote pač imeli manj časa za svoje članke, recimo. V vajnih primerih. Mislim, pri nas je situacija taka, da je tendenca naših urednikov, da nas spremenijo v kure nesnice, ne, ki smo v svojem boksu zaprti 24 ur na dan in znesemo eno, dve, tri jajčke na dan in je to, ne. To je pač ta agenda. Zdaj, jaz sem mogel 10 let, ja, 10 let cepetati in se po tleh metati, da me zdaj končno spustijo, če dobim kak dober material, da mi dajo nek čas, ne, da zadevo naredim. Ampak v resnici je to vse premalo. Ne. Jaz sem prepričan, da, ne vem, da ti eno orno zgodbo narediš, rabiš par mesecev. Ziha rabiš par mesecev, da priješ nekemu organiziranemu kriminalu ali pa neki korupciji do dna. Ne. Mislim, če policijska preiskava rabi, ne vem, leto, dve, ne, ti nimaš nobenih pooblastil, ki jih imajo ti organi, ne, in potem urednik od tebe pričakuje, da boš v dveh, treh dneh naredil neko zgodbo. Mislim, nemogoče je. Ampak v bistvu je, kaj se dogaja zdaj v Sloveniji, je, da se zato zopet ponavljam to svojo tezo, da ima slovensko novinarstvo enak problem kot slovenska država in ta logika varčevanja je seveda prisotna tudi v medijih. Ne? In zaradi tega imamo v medijih tudi to težnjo po fleksibilizaciji trga dela, ne? Ta famozna varna prožnost, kjer ni nič varnega, ne? Ampak seveda si cel čas na udaru. In potem in se dogaja to, da je zagotovljen cel čas pritok nekega svežega mesa v ta sistem, ne, ki potem iz teh novinarjev izčrpa, koliko se da, in jih potem izplune. Ne. In v taki situaciji ti ne moreš pričakovati preseškov. Dogaja se to, da tudi seveda zaradi tega standardi groteskno padajo, ker na primer, mislim, jaz sem to srečo, da sem zaposlen, ne, ampak se ravno pravi čas, ko sem skozi ta priprta vrata nekako se še zrinil do zaposlitve. Je pa ogromno kolegov naših, ki so na teh prekarnih oblikah, ki so honorarci, in v bistvu nimajo izbire, ne, in oni morajo izpolnjevati to normo. Mi delamo na normo. Mi na našem delovnem časopisu imamo normo. Ti moraš dosežiti, mislim, da 800 točk na mesec. Ne. Jaz te norme nisem dosegel že pol leta, mene lahko brcne kadarkoli in sem vesel, da je nisem dosegel. Ne. To bo se izrezal pol. ampak hočem reči, da tisti kolegi, ki pa nimajo pogodb, pa ne morejo reči ne. Ne. In njemu, ko se reče, šel boš na to tiskovko, on nima druge izbire, kot da gre na to tiskovko. Ne. In tam Janez Janša, ki pljuva po novinarjih in nas ima za izvoznike laži in pisune in ne vem kaj, ta mladi novinar bo mogel iti na njegovo tiskovko in tiščati diktafon pod njegovo usta, da bo potem dobil to izjavo in jo prenesel naprej, da bo dobil te svoje točke. Ne. In v taki situaciji, v situaciji tega varčevanja in te fleksibilizacije, ne, ki tare celotno slovensko družbo, ne moreš od medijev pričakovati nekih preseškov. In ravno zaradi tega, ker mediji sprejemamo te vzorce izkoriščanja lastnih novinarjev, nimamo nobene legitimnosti, da smo kritični do kogarkoli, ki to dela. Kako naj jaz napadam nekega tajkuna, če je moj lastnik v nekih postopkih, ne? Če moj lastnik izkorišča lastno firmo pa je izčrpava. Ne, vse ljudje niso neumni, vse ljudje se za to stran obračajo od medijev, ker vejo, da nimamo nobene legitimnosti več, da smo kritični do tega sistema, če smo podaljšek tega sistema. Se mi zdi, da s tem ne zgubiš legitimiteto in ne zgubiš možnost kritizirati. Mislim, hkrati se mi zdi, da se bralci razumejo, da ti verjetno boš, ne vem, imel probleme, če napišeš kritičen članek do lastnega, ne, lastnika, ampak le po moje pa mora delovati neka, ne vem, mednovinarska solidarnost ali kakorkoli. Mislim, tukaj, ne vem, zdi se mi pa noro, da zaradi tega, ker je pri nas taka situacija v novinarski hiši, ne bi kritično pisali o tem, kako
ne vem, zlorabljajo, izrabljajo, izžemajo delavce nekje drugje. Ne? Mislim, tako jaz, ne vem, tega, te self-blame pa samo običanje ne sprejmem, pa ne, ne, mislim tako. Jaz nisem zaposlena, jaz dobim, sem plačana na konc meseca, kukar je, mislim tako, plačana sem vedno, kar je super, ampak je, mislim tako, pač varijera, ni čist jasno, manda obstaja nek uraden, cenik ali kakorkoli, ki pa potem v glavnem krožijo po časopisu štosi glede njega, ker ga še nihče ni videl. Ne? Tako da, ne vem, ampak to je že pred verjetno 5 leti bilo, da je bilo nam honorarnim sodelavcem povedano, da pač za nas se razdeli tist, kar ostane, ko se plača redne kolumniste in ne vem, zunanje profesorje, ne? Ker napišejo kakšne članke. Moj privilegij je pol to, da lahko vedno sama seb, ne vem, pač določam, kaj so standardi, kam hočem iti, ali ne. In tudi, če reče urednik, pa se ni treba tja iti, mislim, če se meni zdi, da bi bilo zares fino iti tja, pa pogledati, lahko grem. Ja, na lastne stroške, ampak, ne, tako je zdaj trenutno. Se borimo, da bo kaj boljš. Ampak hkrati se mi zdi, pa, mislim, tako, kar mene vedno inspirira, je tudi to, ne vem, kar se bolj pogovarjamo kdaj, ne, pa to, kar razlaga, ne vem, Boris tudi, da pišajo, pa morajo producirati pač neke članke zaradi tega, kar so tam, ampak hkrati pa še vedno najde čas in energijo, ne, da naredi članek, kar je tata zadan o 2 migrantih, migrantskih delavcev. Mislim, se mi zdi, da je točno to, kar moramo delati. Ne? In mislim, znotraj tega, pač kjer smo, sistema, kakršen je, najdeti ta prostor in to svobodo, da pa vendarle pol naredimo ene stvari, na katere smo ponosni in so nam všeč. Mislim, tako jaz mislim, da s tem se počas dviguje standard. Mislim, da bi bilo fino, da bi bilo v trenutku vse boljši, ja, ne. A bo tako verjeten, ne, ne. Mislim, razen, če ne vem. Magic wand. Ravno vaš časopis, recimo, je, prej, ko je dva se govoril o izgubi legitimnosti, je nehal objavljati prisluhe Diners Club za tem, ko je... Za tem, ko je... Ja, ampak ravno za tem, ko je pač od Senice objavljal neke prisluhe in pač potem so se te zadeve ustavile. In recimo, če si bralec dnevnika, ne, jaz sem načalno bil vedno bralec, mislim, dolgo časa bralec dnevnika, če si pač bralec dnevnika, se ti zdi to pač malo, mislim, izgubiš zaupanje v nek časopis, ne. Če ti v bistvu naredi to, ne, če pač je zelo očitno, da je nekje nekdo dvignil telefon in je rekel, lejte, to bote nehali objavljati. Ne. Božo, tožbo so izgubili, oni so mogli umakniti. Ne, umaknili so, ampak oni so nehali objavljati, mislim, takoj 5 dni po tem, ko so začeli objavljati. Mislim, da v 5 delih so objavljali, ampak mora biti 30 delov, potem so pa nehali. Mislim, kar bi jaz sklepal nazaj se vrnil, meni sicer je zelo fajn bilo, oziroma, ne, pač znotraj hiše, kjer sem jaz del, mislim, kjer jaz delam, je dolg časa obstajala pač ločnica med uredništvom objektiva, med uredništvom dnevnika in pa znotraj dnevnika so še pač, ne, različna uredništva, ki različno deluje. Zakaj je temu tako, a je to znak pač neobstoja uredniške politike ali pa manjkale te ali pač avtonomnosti posameznih edicij, ne vem, verjetno se lahko to različno, jaz niti nimam tako pogleda noter. Da so se dogajale nepravilnosti, ja, sem tudi jaz brala. Mislim, meni bolj horor se mi zdi, da ne, se ni objavljal, mislim, da, člankov o naših raznašalcih časopisa, ne, oziroma se je pač objavljal sam to, da so neodgovorni in nezanesljivi, ni se pa povedal, da se jih hoče outsourcati. Ampak recimo, kak pliv lahko ima to, mislim, pač zgodba, meni osebno se recimo zgodba o teh raznašalcih časopisa, ki so pač, če malo hitro povemo, ki so dobili tožbo, da za zaposlitev in se jih potem dnevnik moral zaposliti. Recimo, meni se ta zgodba zdi zelo relevantna, zelo pomembna, zato ker, če obstajajo neki drugi prekerni delavci v drugih panogah in če vidijo, da se nekdo lahko organiziral, da nekdo sindikate prosi za pomoč in da je v bistvu iztožil zaposlitev, je to nekaj, kar je zelo pomembno za zelo konkretne ljudi nekje. Ne? In če pač uredništvo reče, ne, tega mi ne bomo objavljali, ker gre pač proti nam, ampak ne proti nam kot proti novinarjem v te hiši, ampak proti nam kot pač lastniku te hiše. Da ima to neko zelo negativ, nek zelo negativen impact na družbo, pač če v bistvu nekak zelo, mislim, cenzuriraš v bistvu informacije o delovskem boju. Absolutno, mislim tako,
se ne moram bolj strinjati. Zdaj, jaz se lahko klepač tako skrijem pod mizo in priznam, da jaz nisem takrat predlagala tega članka, tako da ne vem, kakšna bi bila reakcija. Ne? Sem tako, kar, vem pa tudi, da mislim, so bili članki pol tudi drugje objavljeni. Absolutno se mi zdi, da ja, je pa res. Ne? In je to problem. Ampak to je pol v bistvu po moje bolj problem pač tega, kar ste se prej malo dotaknili, razmer, v katerih delamo, kako poročati, ne vem, o samih sebi. Ne? Oziroma, mislim, kar se meni tudi pa zastavlja vprašanje, je aj dost samo obelodaniti neke zgodbe in kršitve, ne? Ali je treba tudi, mislim, kako prek tega potem zagotoviti, ne samo, da gre kle za pripovedovanje zgodb in na nek način skoraj nek ekshibicionizem teh ljudi, ki se jim godijo krivice, ne? Ampak da se dejansko potem doseže sistemske spremembe. Ne to, da daruje 100 ljudi denar za to, da se bo rešil njihov problem, ampak da se sistem pač naredi tako, da deluje bolj socialno, ne? Da ščiti pravice, ki morajo biti zaščitene. Lej, mi smo na večeru, ravno v duhu te medijske solidarnosti, ki si omenila, ne? Sem jaz mojim urednikom predlagal, da bi pokrili to zgodbo z dnevnikovimi raznašalci in potem par dni ni bilo nobenega odziva in potem sem jaz spet vprašal, kaj se dogaja in potem je urednik rekel, daj ne teži, ne? Mi ne bomo o tem poročali, ker naslednji teden se vlas zgodi, da bomo mi to naredili z našimi raznašalci. Ne? Kar hočem reči je, tu je ta dvoličnost medijev, ne? Kar mene skrbi, da je meja, domet tega, teh medijskih topov, ne, omejen ravno to polje, ravno ima ta domet, kjer ne škodi tej ideologiji. Ne. Kako hitro pa je nekaj, kar bi lahko vodilo v neko spremembo tega sistema, v neko novo družbeno realnost, takrat pa medij reče ne, ker medij predobro razume, da je sam del te družbene realnosti in da prosperira v njej, ne, tudi te realnosti izkoriščanja, in tudi poneumljanja občinstva. Ampak tu v bistvu ne govoriš o mediju, mislim, govoriš o zelo specifičnem mediju, o mediju kot pač industriji novic, mediju, ki pač daje informacije, daje pač kot blago, pač prodaje informacije. Tako, ja. Medij v tem smislu, problem je, da mediji v tem smislu deluje povsem enako kot vsaka tovarna in po enakih zakonitostih, na fleksibilnem trgu delovne sile, z nekimi polproizvodi, ki so prilagojeni za neko množično konzumpcijo in se pravi, v tej situaciji ne moreš pričakovati nobenih presežkov in mediji nimajo v Sloveniji nobenega posebnega statusa, tudi nismo naredili dovolj, da si ga zaslužimo in ravno to je, Kristina, kar je mene strah, ne, da so te iskrice, ki jih absolutno jih je dosti in jih opažam, ampak da ni to znanilec nekega preboja, ampak je ravno to, kar pravim, da to lastniki uporabijo kot to, da upravičijo svojo pozicijo, ne, svojo rigidnost in dajo videz neke pluralnosti in neke alternative temu svojemu mediju. Ne. Ker če pogledaš, le, mi smo šli, novinarski ceh je šel na cesto pod Repovžem leta 2004, ne, se pravi pred 11 leti. In od takrat standardi niso zrasli, ne, te iskrice niso prinesle preboja, ampak so od takrat standardi novinarstva groteskno padli. Vse več je novinarjev v negotovih oblikah dela. Vse novinarske vsebine so vse slabše. Zgodili so se nam Vladimiri Voduški, Bojani Požari. Ne, in standardi padajo. In novinarski ceh, dožnost novinarskega ceha je, da upravi to samo refleksijo in sam pri sebi tudi reče, lejte, ne delamo v redu. Ne? In tudi naše cehovske organizacije bi na neki točki mogle biti sposobne te refleksije in reči, to je dobro novinarstvo, to ni dobro novinarstvo. Ne? Mi nikdar nismo sami pri sebi ločili zrnja od plev. Ne? Zakaj mi ne rečemo, Vladimir Vodušek ni novinar? Ne? Če je on novinar, potem jaz nisem novinar. Ne? Ali pa ne vem, Bojan Požar, zopet spozek teren. Mislim, kaj je to? Ne? Kaj je sploh novinarstvo in kam gre ta poklic? In tega nikdar nismo upravili. Ne? In dokler mi ne bomo naredili te samo refleksije in potem na osnovi te samo refleksije zahtevali spremembe zakonodaje, ne, ki nam vsiljuje to lažno objektivnost, dokler ne bomo zahtevali spremembe zakonodaje, ki bo omogočila
drugačno medijsko lastništvo, spremembe zakonodaje, ki bo spodbudila zaposlovanje novinarjev, do takrat ne bo tega preboja, ne, se ta nov model ne bo zgodil. Ne, in zato pravim, da moramo mi tudi neko samokritično zdravo, samokritičnost razviti, absolutno, ne, mislim, po mojem. Tu bi vas zdaj vprašal, oziroma prosil, da se malo predelite, oziroma da ocenite, eno zelo zanimivo situacijo. Sicer mislim, da štiri leta nazaj so v Ekvadorju sprejeli novo novinarsko zakonodajo, ki pač zahodni mediji so jo takrat označili za izjemno nedemokratično, za v bistvu napad na novinarsko svobodo, predvsem zaradi tega, ker so nacionalizirali vse medije in so jih potem tretjino dali lokalnim skupnostim, tretjino je ostalo pod lastništvom države, tretjino pa lahko imajo zasebniki. Ampak v bistvu, kar so naredili, en konceptualen res so naredili, pač v zelo v nekem temelju so se odločili nekaj zelo pomembnega, in sicer, da informacija ni več človekova pravica, ampak je javno dobro. In zato, ker je javno dobro, so to informacijo v zakonodaji za nekimi merili pač omejili. Sicer en med bolj znanimi primeri tega je, da medij oziroma novinar ne sme zanalašč blatiti imena nekoga, oziroma ne sme delati svojih prispevkov z namenom tega, da pač nekoga uniči. In so pač v zakonodaji pišejo neka merila, jaz sicer ne vem, kakaj ta merila so, ne vem, če so dobra ali niso, ampak kakšen se recimo tebi zdi tak sistemski način urejanja medija, da da se v bistvu samo informacijo uredi, oziroma da mora biti po nekih merilih sproducirana. Mislim, ne poznam tega primera, ampak kdo določa merila, ne? A veš, kaj si rekel, da ne smeš, kaj na črno, ne smeš uničiti nekoga? Uničiti ogleda, ja. Ja, mislim, potem noben ni cerebralni bankotiranec, razumeš? Pač ne sme biti, ne? Tako da jaz ne vem, jaz nisem naklonjen temu. Ne? Mislim, ta konkretni primer je načeloma ta, da se ne more pisati serije člankov, ki so napisane z namenom pač blatine, brez nekih dokazov, brez virov, brez tega zadeva. Pač na nek način so uredili. Mislim, jaz recimo to sprašujem tudi zaradi tega zelo glasnega oziroma neslavnega primera v Sloveniji, ko se je ravnatelj Mariborski pač storil samomor zato, ker je bil pokazan v javnosti, oziroma ker so se mediji načeloma nad njim zgrnili. In takrat je bilo ogromno nekega trkanja na prsi različnih novinarskih hiš, ampak v končni fazi, ne vem, a je res lahko nekaj tako pomembnega prepuščamo temu, da se bojo ljudje mogoče držali nekih etičnih standardov, ali ne? Če nimamo v bistvu niti mehanizma, ki bi lahko tiste medijske hiše, ki so tu ravnale napak, ki bi jih pač lahko kaznoval. Ja, sem po drugi strani je pa etika, še posebej novinarska etika, preveč pomembna, da bi jo prepustil zakonodaji. A veš, tako da to, ne vem, te stvari se, a veš, mora presojati iz informacije v informacijo. Jaz ne vem, mislim, res je ne predstavljam, ko bi zakonodajno lahko to, a veš, ustoličil kvalitetno novinarstvo, ne? Ali pa ga zagotovil. Ne vem, če lahko postaviš tako okvir, da boš zagotovil kvalitetno novinarstvo. Z spremembo zakonodajno, samo s tem. Ok, vi ste recimo tudi govorili o nekih sistemskih, o tem, da so potrebne neke sistemske rešitve za zagotavljanje boljšega novinarstva. Kaj so potem te sistemske rešitve? Mislim, pomembno je, v tem trenutku je ključno, da se prekine sprega med kapitalom in mediji. Ne? V tem trenutku je lastnik medija v Sloveniji lahko samo tisti, ki je lastnik kapitala. Kako boš imel potem medij, ki ne služi kapitalu? Se pravi, dokler se je medij prisiljen prodajati na trgu in tretirati svoje novice kot blago na trgu, do takrat se bodo dogajali ti primeri. In v Sloveniji bi na primer se do neke mere sistemsko lahko rešile zadeve, če bi medijem se podelil nek poseben status in zagotovil nek fiksen denar iz nekega sklada, ne, in potem se pač tebe ne bi bilo treba prostituirati za klike in za rejtinge.
Po drugi strani je bilo tudi smotrno omejiti zakonsko medijsko lastništvo. Ne. Mislim, najmanj kar je, je, da bi lahko zakonom omejili, da lastnik medija ne more biti nekdo, ki je v nekih kazenskih oziroma predkazenskih postopkih in ki ni razkril finančne konstrukcije za nakup tega medija. Mislim, to absolutno ne krši nobene ustavne določbe, mislim, da bi to šlo skozi. Ne. In v tem pogledu bi potem dobili neko bolj transparentno medijsko lastništvo z nekimi lastniki, ki morda ne bi bili zavezani toliko tej temni plati kapitala in bi mogoče se skušali, bi se bolj potrudili razumeti to novo družbeno realnost, o kateri govorim. Tako da, zdaj, mi imamo novinsko častno razsodišče. Jaz sem tudi, ne vem, v bistvu sem nedejavni član, ker sem že pred par meseci v bistvu nehal delovati v njem, ker sem spoznal nekaj, da je to nek organ, ki je, kot radi rečemo v Sloveniji, brez zobi tiger. Pač ti daš nekomu neko kor, rečeš tu tem članku si kršil tale kodeks in to je to, nič se ne zgodi. Se pravi, same novinarske etike in morale ti ne moreš uzakoniti. Ne. Lahko prekineš vzorce razmišljanja medija, lahko medijem daš neke alternative tej komercializaciji in potem boš zagotovil pogoje za to, da bo neka temeljna morala, ki jo novinari zagotovo imamo, lahko prišla do izraza in bo nadomestila to tržno logiko. Ne? Mislim, da je treba v to smeriti. Kristina? Meni bi se zdel fajn, že da se ta zakonodaja, ki jo imamo, začne spoštovati. Mislim tako, pa mogoče na začetku, kar se tiče delovnih razmerij. Zdaj za medije se v resnici ne spoznam dovolj. Ne. Meni zelo, mislim tako, so mi všeč te kombinacije, ko ima in bralstvo in sami novinarji nek vpliv na lastništvo, na upravljanje ali tako ali drugačne. Zakaj se ti to zdi boljše recimo? Mislim, zaradi tega, ker jaz, ne, prej, ko so bile omenjene novinarske nagrade, jaz to resnic, mislim, tako, ne vem, če mi to kaj pomeni. Meni več pomeni, da so bralci, da je bralcem všeč to, kar napišem, da se tam najdejo. Ne. Mislim, tako, vse je fino dobiti iz svojega okolja, ampak v resnici pol tudi, ne, dobro, si imamo vsi nekaj krok ljudi, s katerimi komuniciramo, preverjamo, a je ok, kaj si misliš, kako zdaj odreagirati. Ne. Ampak tako se mi zdi, v prvi vrsti mora biti odgovornost javnosti, ne? Mislim, tako, če oni ugotovijo, da je to dobro. Zaradi tega se mi zdi fino, ne? Da je v bistvu pač prisotnost bralstva tudi recimo ne vem, v lastniški strukturi ali kakorkoli. Ker ne? Se zavedaš, zakaj si tam. Ne? Mislim, ker tukaj smo, oziroma za računalniki in na ulici smo zaradi tega, da pripovedujemo oziroma kažemo v gledalu družbe, da ljudje razumejo, kje živijo, kaj so problemi, kako reagirati, kako se znajti, kako izboljšati, kaj se lahko naredi, kako drugi razmišljajo, ne, s kom se povezati. Mislim, to se meni zdi. Drugač, ja, no, tako. Tvoj meni, Boris, mislim, da ima načeloma največji doseg od vseh treh tu. Ti pišeš za, v bistvu, za zelo, zelo raznoliko publiko, ti verjetno pišeš za največjo publiko od vseh, ki tu sedimo in me zanima, pač, kak pripraviš novico, recimo, ko je zdaj Kristina govorila o tem, da je važno, da je bralcu všeč, da je publik všeč zgodba, kako v bistvu napisati novico oziroma članek, da je pač relevanten, da je razumljiv, pa da še vedno pač pove dovolj. Mislim, verjetno se pač vsakodnevno razmišlja o tem, kako podati novico, da bo ljudje smo sledili, da bojo kliknili, da bojo sledili. A daješ kdaj šokantne naslove za to, da pritegneš, ali pa lepe fotke za to, da pritegneš ljudi, da berejo tvoje članke? Mislim, lepe, ja. Mislim, kvalitetne fotografije skušam uporabiti, ampak to je pač vse fotografije na spletu, tudi informacije, ne. Koliko je naslov in tako naprej. Ne, se pravim, mislim, upam si trditi, da je moje vodilo pri delu neka korektnost, no. Mislim, to zveni mogoče malo čistunsko, ne, ampak, ne vem, pri vsakem prispevku skušam nekako razčleniti zgodbo, razumeš, tako da lahko analitično predstavim, kaj je problem, kako se neko informacijo umesti v kontekst, pa
pa vedno skušam pač imeti neko točko, neko pozicijo, ne, ki je včasih mogoče malo bolj jasna kot drugič. Ne. Glih za to, da se izognem neki reciklaži, razumeš, neki reciklaži informacij, na katero se pač navadaš tekom povzemanja novic drugih medijev. Ne. Tako da pač, ne vem, prišine te neka misel, kako misliš, da je bilo dobro neko zgodbo obelodan z neke perspektive, ker nikoli ne moreš vseh perspektiv naenkrat predstaviti. Ne. Ampak izbereš eno, ki je dovolj široka ali pa dovolj smiselna ali pa je mogoče zamolčana, pa se ti zdi smiselno predstaviti, ampak pri tem pač to narediš na nek korekten način, ne, brez nekega zavajanja. Ne. Ni pa nekega, ne vem, mislim, to je nek splošen okvir, v katerem delam, ni pa, veš, nekega blueprinta, po katerem bi ti lahko zdaj zagotovil kvalitetno napisan prispevek, ne, vsaj jaz ga ne poznam. Tudi ne vem, če bi ga spoštoval. Je pa res, da nekaj, če mar se nikoli ne pogovarjamo, je izobraževanje novinarjev, ne, mislim tako. Ne nujno, ne vem, ne, da te izobražujejo, ne vem, ampak čist neke prakse obrti ali kakorkoli, mislim tako, po moje se na tem tudi da delati, pa jaz v resnici še nikoli nisem slišala, da se v to vlaga, ne, na tem, kaj slišimo, da se, ne vem, a to vi imate. Ja, zelo društvo novinarjev ima serijo teh delavnic za novinarjev. Na zadnje smo imeli o računalniških orodjih, zdaj pa je o informacijski varnosti, ne, komuniciranje prek interneta, mobitelo in to. Ampak znotraj hiše? Ne, društvo novinarjev organizira, zdaj ravno zaradi tega, kar ti praviš, ne, ker se izpostavlja, da smo novinarji predvsej funkcionalno ne pismo in ne znamo uporabljati ti niti poslovnih registrov, zemljiških knjig, ne, in zdaj se nekako na tem delu. Mislim, ravno na tem področju ti imaš verjetno dost težko nalogo, ne, ko začneš pisati o milijonih, ki se pač pretakajo iz enega žepa v drug žep. Mislim, kako narediš, da ne zgubiš bralca? Ne moreš. Sploh dobiš bralca? Mislim, kdo je sploh tvoja ciljna publika? Ti teksti, ki se v Sloveniji pojmujejo kot preiskovalno novinarstvo, so v bistvu zelo, zelo ozko usmerjeni. Ne. To so teksti, jaz nijem iluzija, da moji teksti naprimer dosegajo neko širše občinstvo, ker so dosti abstraktni, ker potem tam pišeš nekih ogromnih cifrah, ki so za navadnega človeka imaginarne, pišeš nekih zapletenih vrtiljakih prek, ne vem, kolikih držav, posrednikov, hipotek, bla, bla, kreditov, ne, in tam apsolutno človeka zgubiš. In to so zgodbe, kjer pač lahko selekcioniraš pač samo do neke mere, potem pa enostavno ne moreš, ker so zgodbe same po sebi zapletene. Ne. In te zgodbe, ki jih jaz pišem, so pač v prvi vrsti namenjene drugim novinarjem, policiji, politikom in to je to. Ne. To je zelo, zelo ozko usmerjeno. In ne morem doseči, da bi Tončka iz spodnega dupleka brala zgodbo, ne vem, o nekem denarju, ki je bil prek 10 vrtiljakov opran in je končal na Cipru in potem iz Cipra v kočkih šel ne vem kaj in potem od tam v Slovenijo in končal na tem pa tem bančnem računu. Ona bo prebrala naslov, prebrala bo pod naslov, to je pa to. In ne moreš ljudem zameriti, ne, če ne grejo v te abstrakcije. In zato jaz pravim, da tudi v Sloveniji se ves čas poudarja pomen tega preiskovalnega novinarstva. Ne. Jaz sem pa ravno to, tudi neke moje izkušnje so pokazale, zato zagovarjam to aktivistično novinarstvo. Jaz mislim, da ljudje bolj razumejo to, ko ti vložiš neke emocije, seveda nastopiš iz neke pozicije, ki je družbeno relevantna in probaš ljudem objasniti neke zadeve v jeziku, ki ga razumejo, da je to pomembneje kot pa razkrivanje nekih primerov, za katere je tako ali tako pristojna policija. Ne? Tako da to, da medij gradi na preiskovalno novinarstvo, se mi zdi, kot da je hiša začel graditi pri strehi. Ne? Preiskovalno novinarstvo je lahko neka nadgradnja, potem, ko imaš ti zdrav temelj, ko si dobil občinstvo, potem pa lahko vsake toliko tudi razkriješ, absolutno je tvoja dolžnost, da delaš te zgodbe, ampak ni pa to, ne more biti pa to samo temeljni hrbtenica slovenskega novinarstva, kar nas na primer učijo na fakulteti, ne, kjer se preiskovalno novinarstvo nekako kot nek ideal postavlja in se novinarje usmerja v to smer. Ampak izredno pomembno je reportažno novinarstvo, ne, to, kar delata Boris in Kristina, to je fantastično, ne, to aktivistično novinarstvo. Tako da, se pravi, mi moramo opraviti ta razmislek, kaj sploh je dobro novinarstvo. Ne. Okay, hvala. Jaz bi na tej točki še odprl malo debato, tega, če ima kdo, prosim, roke. Roke imajo vsi. Roke. Če ima kdo kako vprašanje glede
Koliko časa še imamo? 15 minut. 15 minut, ja, ok, pogrem. Če lahko sem nekaj, ne, pa mogoče, da malo vas izzovem, ker jaz vedno razmišljam o tem, kakšna je pa vloga občinstva in odgovornost občinstva za dobre medije, ne? Ker dosti krat po nas, po novinarjih pade, ne? To smo videli, na primer, kaj Črnković je zdaj pred sodiščem, ko se Janša uprostil, govoril, da smo novinarji, kjer izraz je že uporabil, no? Posranci. Ne. Glavnem, na novinarje dosti krat pade, ne? Ampak vprašamo se, kaj pa občinstvo samo naredi, da bi bili mediji boljši. Slovenci pač, jaz vidim, pri nas ne dajemo novic iz Črne kronike, naprimer na prvo stran. Ampak izkušnje kaže, da ljudje potem iščejo, ne? In tudi na internetu so te novice najbolj klikane, ljudje jih poiščejo. Je tudi bralna kultura in nivo medijske konzumcije v Sloveniji je zelo nizek, ne? Ker kakor hitro boš imel ti nek medij, ki bo delal neko kvalitetno novinstvo, pa boš za to novinstvo zaračunal mogoče malo več, se bo zgodilo, da bo velik del tvojega občinstva šel mogoče brati slovenske novice, ne? Ker so pač cenejše, ali pa Svet 24, ne? Ne. Kjer so absolutno tudi dobri novinarji in iskre, ne? Ampak razumeš, kar hočem reči, ne? Da pač ti novinar se trudi uveljaviti nek model, ampak vprašanje je tudi, ali je med občinstvom interes za ta model, ali je interes, da se podpre ta model. Jaz vem, da sem imela s Sanjem Jašarjem pred časom eno debato prek Facebooka, ki sem da itak potem nehal uporabljati. Ko so imeli na kongresnem trgu, je bil protest za Palestino, ravno ne. Ko je bilo takrat v Gazi, ne, ko so obstreljivali. No, in je Sanji, mi smo imeli pa tisti dan ravno predstavitev novega lastnika v hiši, ne, tega našega famoznega lobista, ki je kupil večer. In Sanjin Jašar je na večer užgal po nas za eno tirado, ki se je glasila približno takole, kje ste pisuni večerovi, ne? Tu se dogaja nek pomemben protest, od vas pa nikogar ni bilo, ne? Mislim, poden od slovenskega novinarstva. Potem sem človeku lepo napisal, poglej, ti si zdaj boriš tu neko bitko, ki je sicer spoštovanja vredna za dober cilj, ampak obenem neko odgovornost za to bitko prenašaš na nas. Kaj si pa ti naredil, da bi mi bili sposobni pokrivati te zadeve? Ne, ne je bilo boljše, če bi ti Sanjin te svoje privržence kakorkoli pripeljal pred večer za transparenti tisti trenutek, ko je prišel ta naš nov lastnik hišo in bi rekel, večera ne damo, ne? Ne damo ga tebi lobistu, hočemo transparentno lastništvo. Hočem to reči, ne, da Slovenci zelo previdno izbiramo svoje bitke in izbiramo bitke, v katerih ne moramo zmagati in ne moramo biti poraženi. Ne? To je problem. Bitka za medije je pa bitka, ki zahteva tudi nek input občinstva, ampak občinstvo se tudi ne spušča v to. Ne? Vidimo zdaj, na primer, pod črto, ki skuša urat neko ledino, ne? se zelo, zelo trudi za nekim nabiranjem sredstev prek crowdfundinga. Ne? Zopet zelo, zelo težko mu gre. In zato jaz mogoče nam izziv vsem vas, ne? Kaj pa vi naredite sami kot bralci in kot občinstvo za dobre medije. Ne? Ali ste pripravljeni podpreti nek nov projekt, dati denar za njega, ne vem, sodelovati v medijski zadrugi, karkoli, predlagati agendo, ne? Mogoče v razmislek. Se bo kdo odzval? Sam mislim, da je predvsem problem ta mentaliteta v tem informacijski dobi. Prvič, mislim, ogromno stvari je zdaj tukaj, ki bi jih lahko naštevali, kaj so problemi. Ampak sigurno je ta informacijska doba prva stvar, torej večinsko konzumiranje teh momentarnih novičkih tega. To, ker smo vse bombardirani s temi polovičnimi članki iz posod in ali zaradi pomankanja časa, interesa, koncentriranosti na to, prav sprejmemo 15 teh polovičnih člankov kot pa enega dobrega, daljšega, poglobljenega. S tem, mislim, večinsko, ne, seveda so manjše skupine, ki logično prebirajo te stvari. Zdaj, to, kar si rekel glede zauzemanja za medije, zakaj niso šli pred večer, to je bila po mojem druga stvar, da ni opozarjanja. Recimo, meni se zdi ta miza, ki je zdaj okrogla, fantastična res, ker je pomankanje tega na nekem širšem prostoru, da se opozarja na ta medijski prostor še nekako drugač, kot ga ljudje precepirajo. Medtem, ker pač stvari v Palestini so vse bile
drugače predstavljene ljudem, da so lahko šli tja protestirati. Se mi zdi, da niti nimajo ljudje mehanizma, da bi dobili informacijo o tem, zakaj je to večero pomembno in potem šli tja protestirati. Je to bolj ta problem, kot pa to, da ne bi bilo sploh zanimanja. No, pa, ampak to, kar omenjaš, ne, zakaj občinstvo, mislim, zakaj občinstvo pač jih bolj zanima črna kronika in tako naprej, če malo posplošen, ne. To ni stvar novinarstva, ne, to je pač širša družbena slika in mislim, vse pri glasbi je isto, pri kinematografiji je pač identična zgodba, ne. Pa ljudje ne bojo šli pred Kolosej protestirati pred nekemu filmu, ne. Ja. Tako da mislim, pač to je sam en kamenček v tem mozaiku, ne, širšem. Nač posebni nismo, no, v tem smislu. Kaj bi še eno vprašanje? Ja. Mislim, če bi se še kdo odzval, pa mogoče bi prepustil zrte, ki bi malo zamenil temu. Mediji, ne, vidim, da so tri glavni stebri nadzora, pač družbe notri. Mediji, pa indoktrinacije, verske, religijske, pa politika. In pravzaprav mediji so najmočnejši, ne. In, če jih primeram potem, je pa tako, ne, tudi uredniki so plačani z zlatom, ne. Zato je pač različna politika, ne. Vrenem pač so te cvita trojica, recimo, ne, iskrenost, pa poštenje, pa nenavezanost, ne. In medijim pač pripada ta prva največja vrednota, ne, in iskrenost. Iskrenost je namreč, ali ne bi bil iskrenost, no, tako vidim, ne, poštenja pa politike, pa še indoktrinacija, pa drugo, te, ampak oni so prvi, torej iskrenost, in iskrenost je orodje, ki spreminja ljudi. Ja, sem ta iskrenost, mislim, fakt, če bo jaz iskren, razumeš, bi ostal sam na tem svetu, ne. To iskrenost treba pač do neke mere nadzirati, ne. Mislim, jaz verjamem, da so novinari, reporterja, pa demokracija je zelo iskreni, ne. Iskreni, pa kar nekaj vrednota. Elijo? Tako da, ja. Ja, mislim, jaz pa, pač prej smo že slišali pač neka mnenja, mogoče z malo bolj alternativnih medijev, pa zdaj pač smo mogoče z nekih bolj splošno uveljavljenih. Se mi pa zdi, Božo, da pa glih pa ti pa padeš nekam vmes in pač imaš v bistvu tukaj najtežjo pozicijo za to, da govoriš, v kakšnem položaju si. Pa pač mislim, da bi bilo fino, če pač lahko, da pač pojasniš, ne vem, kako pa se ti srečuješ s temi vprašanji, ki smo jih pač danes osvetlili, tako da ne vem, če bi mogoče ti sam imel en prispevek. No, ok, lahko, mislim, če vas zanima. Vse v bistvu ni veliko, pač delam na enem rumenem mediju. Delam predvsem zato, ker je relativno dobro plačen, glede na to, koliko so pač plačeni mediji oziroma novinari pač v slovenskih medijih. Sicer sem prekerno zaposlen, ampak glede na to, da pač pišem še diplomo, mi je zelo dober job in v bistvu tisto, s čimer se jaz srečujem, oziroma na začetku, da povem, zakaj sem sploh prišel do vsem, ne, to sem kasneje zvedel, ne, da so šefi načeloma od nas zahtevali, da se na spletno stran objavi vsaj 60 novic dnevno. Ker če se jih objavi vsaj 60 novic dnevno, je bilo pol zračunano, dobimo toliko več klikov, ker smo toliko više na iskalnikih, ker je toliko več izpostavljenosti. In zaradi tega so rabi pač neko dodatno delovno silo in pač zato sem jaz pač prišel gor. V bistvu, tist problem, ki ga imam jaz, je to, da pišem da prvič nimam skor nobenega časa narediti kakršen koli kvaliteten prispevek in da sem potem obsojen na neko recikliranje novic, sicer zelo pazljivo zbiram, kaj objavljam, toliko kako lahko, ampak ne morem pa nekega res dobrega avtorskega inputa narediti. Ampak drug problem, ki ga imam, je pa načeloma ta, s tem bi lahko Luka več povedal, sem ne vem, če je tu, da se pač piše za v bistvu za dost neizobražene ljudi. Jaz to gledam predvsem, ko berem komentarje na Facebooku, na naše članke, in da je treba zelo paziti, na kak način pišeš in kaj pač podaš v novici oziroma v članku, kakšne so besedne zveze, koliko podatkov daš, no, da ljudje pač lahko temu sledijo.
Načeloma se mi zdi, da je pač vsako informacijo, ki jo podam skozi nek članek, da jo treba izjemno oklestiti sam za to, da pač ostane brana. S tem, da se moram posluževati vseh orodij, neke manipulacije, ki jih imam, s tem, da recimo dam velik fotografij na članek, da razbijem tekst, da dajem povzetke v sideboxe, ker ljudje včasih sam sideboxe preberajo, glavno te zadeve. Kar se tiče pa lastništva, pa mislim, da pač, da ima dosti velik vpliv na to, pač kaj se lahko napiše, ne tak iz dneva v dan, ampak tiste najbolj problematične vsebine, pa po mojih izkušnjah so pač se jih ne objavljalo. Pač poznam primere, meni se to sicer še ni zgodilo, ampak poznam primere na našem časopisu, ko pač nekih stvari ni bilo, nek novinar ni smel objaviti zato, ker so neke povezave v ozadju, čisto pač kapitalske, mi podpiramo ene ljudi in oni nas in pač zaradi tega od njih ne bomo grdih stvari pisali. Kaj pa imaš samo cenzuro v bistvu, ne? Se vzpostavi? Dosti hitro se vzpostavi samo cenzuro, no, ampak v tem konkretnem primeru, kjer sem govoril, je bila kar trda cenzura, ne, pač tega ne boš objavil. Ja, ampak zdaj človek ve, kje je meja. Tako je. Mislim, pri nas, jaz sem podpisal na večeru še kot honorarc famozno peticijo 571, ne, zaradi katerega zdaj pač ne vem, kjer smo vsi antikristi in ne vem kaj, ne. In jaz se točno spomnim, v kakšnih okoliščinah smo podpisali to peticijo. Jaz sem bil honorarc na večeru in jaz bi lahko zgubil službo naslednji dan. Mislim, se niti nisem imel službe, ne. In je takrat Zgaga prišel do mene in je rekel, da se pripravila neka peticija, ampak ni bila peticija proti Janši, ne. To je peticija proti cenzuri. In takrat, kdor ne verjame, da se je dogajala cenzura pri nas, lahko prije pogledati v našo redakcijo nad namo, kjer imamo celo steno polepljeno za članki, ki niso bili objavljeni, ki niso sploh prišli v časopis v tistem času. Ne. Se pravi, novinar je napisal članek, je poklical v Maribor, ste dobili, bo objavljeno, ja, super, super, naslednji dan ni bilo nič v časopisu, ne. So kar nekaj iz STA-ja dar, glavno tega članka ni bilo. Imamo celo steno teh člankov, to je imenuje bunker, rečemo temu, in to nikdar ni bilo objavljeno. Ne. In to so le grozne razmere takrat, ko so, jaz sem videl sodelavce, ki so res drseli v depresijo, ki so izgubili to temeljno samospoštovanje tudi kot ljudje, sami do sebe. In takrat sem z velikim veseljem podpisal to peticijo, ki se je potem zlorabljala v neke politične namene, ampak sem pa Zgagi dejal nekaj, ne? Ko bojo levičari delali, isto bomo zopet neko podobno peticijo sestavili. Ne? Ampak je ni bilo treba, oziroma levičarjem, ni bilo levičarjem, pač drugi opciji, ni bilo treba posegati po tako brutalnih metodah, ne? Ker nekako smo novinari takrat vsaj v naši hiši zgubili neko hrtenico in ugotovili, kje so meje izzivanja ideologije, katerekoli, ne? Ker v bistvu na koncu dneva je to vse ista ideologija. In se je vzpostavila neka klima samocenzure. Verjamem, da se dogaja, da zvonijo rdeči telefoni pri urednikih, absolutno. Ampak zdaj se dogaja, da zgodilo se, da smo zatočeni do te mere, da v bistvu sploh ni treba cenzure izvajati več na medijih. Ne. In jaz sem imel to nesrečo, da sem videl prav ta zgodovinski trenutek, kjer se je zadeva prelomila. In ko smo poskušali nekako se upreti temu in kaj je potem nastalo iz tega. Ne. Ok, bi to še za konec, kaj da ura je sedem, tako da bomo počas končali. Seda med vrsticami je recimo kode, da gre lahko mimo urednika, da informirajo, če ne preko podzavesti, občinstvo. Po mojem dosti odvisno, o čem pišeš, no, ampak mislim, da je včasih pač prepovedano pisati o zelo pač konkretnih zadevah in pol je pač težko, ne. So sindikati honorarcev, vem, da imajo na delu, mislim, da ga Mojca vodi, za Bukovec. Na RTV-ju mislim, da je tudi neka iniciativa, drugače pa je to vse precej nepovezano. Ne? In, mislim, da tudi kolegi, ki so v teh iniciativah honorarcev, tudi fejst jamrajo, ne, da se ne da kaj veliko narediti.
da lastniki pač vedno uspejo s to logiko deli in vladaj, ne, in honorarce potem med seboj skregajo z različnimi obljubami ali grožnjami. Tako da nekaj se dogaja v tej smeri, ampak na sistemski ravni ni ničesar. Tudi novinarski sindikat nima, ne vem, mislim, da nima sekcije honorarcev. Ne. Vi ste člani novinarskih sindikatov? Jaz nisem. Jaz pa sem. Pa sicer je na dnevnik tudi sekcija prekarcev. Pa sem tudi, mislim, tako menda članica sindikata dnevnika in meni recimo se zdi bolj pomembno, kakor delati sindikat prekarcev, delati, mislim, tako pač poskrbeti, da bi sindikat, ko obstaja, pač povlekel te ljudi tudi noter. Mislim, jaz ne razumem, kako da ne vidijo, da to škodi vsem. Ne. Zato je pritisk na ostale, tako da meni se zdi tukaj pač škoda, tudi, mislim, tako, tudi mogoče, da se naslavlja posebej prekarce, dajte se organizirati, mislim, ne, ne. Tle, jaz mislim, da more ne vem, sindikat ja, pač prepoznati tukaj oziroma ponuditi tudi neko sodelovanje ali pa možnost ne glih zaščite, ampak vsekakor no, neke zaslombe tudi za prekarce. Kaj jaz, mislim, tako ne bi verjela, da realno gledano je pač komorkoli toliko zelo super, da bi rekel ne nač nočem, da se spremeni. Ne. Na koncu je pa klepo, ali ja, pač spoštovanje temeljne zakonodaje. Ne. Inšpektorat za delo, po moje, mislim, s nekaj. Ne. Razen, če jo rekli pol, da ne pa nehajo delati s honorarci, kar pa ni rešitev. Ne, in je, tako ne, sindikat zopor. Ima neko moč, ne, tako na koncu lahko grozi stavkami iz takimi strani. Te obstoječi sindikat, ki je kot nek novo organizirani sindikat prekarcev, ki se mrašajo s postavkami. Ne, mislim tako, mislim, da največ so na RTV-u, mislim, javni televiziji. Ampak, kakor pol jaz razumem, se načni, mislim, tako velike bo doseženo na ravni obljub, ne pa potem konkretizaciji obljubljenih izboljšav razmer dela. Ker verjetno je pa skoraj ne mogoče pričakovati neko res razcvet kakovostnega novinarstva, da imaš to grozno teh prekarcev, ki morajo za nek mali denar, nekaj tukaj štrankov nadaljna štanca in in potem lastnik se vede veliko, kaj super, kaj mu napolnijo te klike, da dobiš. Ja, mislim, na dolgi rok, jaz mislim, da to ne bo. A kaj, menili ste bi skoraj prvi, ki vas je ta prekarni val zajel? To je bilo slučajno ali je bilo to nekšarko? Ne, da smo bili prvi. Še vi palite, da bo pol to sploh prepoznal in potem poročil. Ja. Se dogaja drugi, ne? Ovo je tudi zanimivo deprofesionalizacija. Ja, jaz mislim, da pa je... Da paš novinarsko delo, da paš lahko pristopi lahko v bistvu to. Ja, to je to, to se je zaradi tega zgodilo. Ne, paš mase potencijalno delo na sile ogromno. Ja, to je ja, velike rezervne delo na sile in potem se pač... Naprimer, jaz sem delal na Pop TV-ju in sem bil ravno takrat, ko se je A-kanal začel spostavljati, sem še to spremljal. Ne. In oni imajo, naprimer, čist preprost model, ne. Ko pač deluje po teh standardih, po katerih delujejo in če novinar noče deluje po teh standardih, grejo na fakulteto, vzamejo, ali pa ne vem, na katerokoli fakulteto, ne, vzamejo človeka, ne vem, iz drugega, tretjega letnika, mu dajo obleko, mikrofon, 14 dni drila in je pred kamero in je novinar, ne. Tako da ja, ravno to je problem, da so standardi tako nizki, da je lahko vsak novinar zdaj, ravno zaradi tega, ker je bila tendenca trga novinarske delovne sile, ta fleksibilizacija, ne, in da se razširi ta potencijalni nabor novinarjev. No in pa bi pa še opozorila na to, ne, da obljublja se nam pa deregulacija kar vseh poklicov. Ne. Mislim, tako da, kaj meni ni jasen, kako lahko leta 2015, potem, kar smo dali skozi, govori o deregulaciji česa, ne, pa še vse govori o tem. Mislim, tako je tudi, če smo mi že deregulirani, to ne pomeni, da se lahko druge deregulira. Mislim, da se treba pokazati, da to zares ni smisel. Jaz bi sam izpostavil tle en bizaren primer Radio Študent, ker jaz mislim, da je prav ta sistemska prekernost, ki vlada na Radio Študent, ena od močnejših točk Radio Študent. Ne. Kar zveni seveda malo bizarno. Mislim, da to zveni... Ja, sej, pač je specifičen, zato mislim, da je tudi malo drugačna merila velja. Ampak ravno ta prekernost je pač en od, tudi bom rekel, pomembnih razlogov za to pretočnost. Ne. Idej, predvsem idej na Radio Študent. Ne. Je sicer drugač, ker pač ljudje ne 18-ih, 22 letih mogoče ne iščejo neke redne zaposlitve, pa ne rabijo neke take stabilnosti, kot jo rabi nekdo z malo več leti. Ne.
Ampak to je na nek bizaren način v bistvu pozitivna stvar za Radio Študent. Ni pozitivna za novinare Radio Študent, to je res. Je pa pozitivno za medije. Na nek način, vse na nek drug način mogoče spet ne, ampak jaz mislim, da je to edini tak medij, ki lahko v prenesenem pomenu profitira. Ne, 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 ja, to je problem. Niso več, mislim, niso učeče inštitucije, koliko je Radio Študent. Točno, ne. Novinar nač ne potegne iz te izkušnje, kot jo je potegnil na Radio Študent. Ok, se prevečujem, tu ne moram zdaj končati, ker že malo zabavimo. Aha, cenzura, ko smo učeli reči. Najlepše hvala vsem trem, da ste bili tu, hvala vam, da ste poslušali. Pa...